V novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine so tokrat izvedli prav poseben glasbeno-gledališki dogodek, večer poezije in glasbe z naslovom Obleci me v poljub, v glavni vlogi katerega je vsestranska umetnica Saša Pavček. Sicer so bile pesmi, ki jih čutno izvaja Pavčkova v sklopu dogodka, prej že objavljene v istoimenski pesniški zbirki. Zbirka pa nastajala zelo dolgo obdobje, težko bi rekla koliko let, ampak sigurno več kot 10 let. Išla je pred enim letom in dveh mesecih in v tem času je založba Miš prodala že 3000 izvodov. Bil je že tretji ponatisk, kar je za slovenski prostor seveda zelo razveseljivo. Imela sem srečo, da sem po naključju se pogovarjala s prijateljem od mojega sina, ki je glasbenik, in sva se nekako, on mi je rekel, naj mu pošljem pesmi, da ga zanima, kaj pišem, na kar je rekel, da ima skupino glasbeno, ki jih zanima sodelovanje. Stečem v neznano smer obale, upajoč, da tvoja je. Samo da ne vzkipim s poplavljeno strastjo prek vseh zasipov potrpljenja. Izkrapljam se v puščavo tvojega odziva. V tem gledališko-glasbenem večeru se moč govorjene besede prepleta s tenkočutno glasbo, ki je nastajala ob improvizacijah na njeno poezijo in se razvila v izvrstne kompozicije. Vse skupaj se je začelo tako, da je Saša imela neko idejo, kaj hoče s pesmimi povedati. In na podlagi teh njenih idej smo mi skušali ustvariti glasbo. In to je izraz, v bistvu gre za to, da gre za glasbo, ki dodatno poudarja njene besede, njene občutke in morda dodaja tiste nianse, ki jih mogoče praznine med besedami ne opišejo ali pa jih poudarijo, ne. Tako da v bistvu mi se zelo močno naslanjamo na to, kako Saša interpretira nek stavek, neko besedo, neko pesem in na podlagi te njene interpretacije se potem mi odzivamo. Jaz sem si želela pravzaprav enkrat svoje pesmi predstaviti na malo nekonvencionalen način z glasbo kot šanson, ki je govorjen, in oni so naredili avtorsko glasbo, posneli smo tudi CD, imeli smo že 30 nastopov, tako da sem zelo vesela. Predvsem sem vesela, da tudi mladi generaciji, da jim to nekaj pomeni, da jih recimo ljubezenska lirika nagovarja, da so v tem videli tudi inspiracijo za svoj glasbeni izraz. Hote ali ne hote ta nastop primerjamo s filmsko glasbo. To je mogoče bolj s filmsko glasbo kot z mjuziklom, ker je naša glasba v bistvu vezana na zgodbo, ki jo pripoveduje. Skratka, mi skušamo dodati barve njenim besedam. Ja, tudi lahko, seveda, zakaj pa ne. Mislim, da je to vrhunska glasba, povsem svoj izraz, je pa zelo komunikativna, ni recimo hermetična glasba, je zelo harmonična, ni atonalna, ritmična, spominja seveda ima noter ritme tanga, valčka, šansonske, recimo malo francoske neke, bi lahko spominjali na francoski šanson, kar se nanaša na vsebino pesmih samih. Tako so pesmi izvajane na gledališki način, ki združuje vrhunsko interpretko svojega lastnega dela in 3 prekaljene glasbenike. Ne, nobene improvizacije, mi smo to zelo natančno vse naštudirali. Jaz pravzaprav ritmično govorim glede na to, kako oni igrajo. Pesmi svoje znam na pamet, to je precej, pesniške strukture so zelo natančne in se jih moram seveda kot interpret držati. Oni so pa tudi kot glasbeniki, profesionalni glasbeniki zelo natančni, tako da improvizacij ni. Sicer pa večina ljudi Pavčkovo bolj kot pesnico pozna po njenih številnih uspešnih odrskih nastopih. Čemu se pa danes več posveča, pisanju ali igranju? Trenutno največ igram, trenutno ne pišem, ker sem polno zaposlena. Delam trenutno v Novi Gorici, drugače pa v Drami v Ljubljani, kjer sem redno zaposlena, imam vaje, predstave in tako naprej, tako da zaenkrat ne pišem nič. Še dobro, da ostaja glasba.
stranski dotiki zdihljajev, iste besede najnih ust, istega smeha najnih sap.